No, zaenkrat v bistvu vse normalnimi občutki. Nažalost se nam kasneje še en, začne še en teden kasneje, pravi 23. Začenemo to ligo v Šoštanju. Te prave so bili precej dolge, več kot dva meseca ste trenirali, se pravda. Začeli smo že 9. Avgusta, kajti začetni termin je bil, začetka lige je bil 2. oktober. Vse skupaj se je zdaj nekako raztegnulo, vendar se pravi, na to ne moreš vplivati, delali smo dobro. Za situacije vsem znane smo pač sebe prave opravljali v Laškem, odigrali 16 prijateljskih tekem, tako da mislim, da stopamo v to novo prvenstvo dobro opravljeni. S čim bi bili v koncu tekmovanja lige in pokala Spar zadovoljni? No, v bistvu zdaj nekih ciljev se še nismo konkretnih zastavili, šli bomo korak po korak. V bistvu prvi naš cilj je sigurno, da se vrstimo v ligo za prvaka. Seveda pa vsako tekmo, ki jo igramo, smo zmagati. Ekipo ste tudi pomladili? Dobro, vprašanje smo pomladili. Tu sta najmlajša mladinca, Omić in pa Brodnik, ki sta priključena in ki sta dobila letos svojo priložnost. Ostali so pa igralci, ki so že lani bili skupaj, nekateri bodo pač dobili še zadnjo priložnost, da se pokažejo, kje je njihova pač vrednost oziroma kje lahko oni prosperirajo v slovenski košarki. Hvala, ker ste se odločili, da stavite na mlade sile, verjetno je pa cilj izdelati pravega košarkarja igralca. Sigurno, v bistvu tudi mladi pogoni dobro delajo, vendar rezultati niso nekak primarni cilj našega kluba, rezultati v teh mladih najših selekcijah. Njihova glavna mnoga je, da nekako ustvarjajo oziroma najdejo igralce in jih pač nekako prepravijo za člansko konkurenco. Liga Telemach ima letos to specifiko, da noben izmed klubov ne izpade, kar je verjetno tudi na roko temu, da bodo mladi dejansko dobili pravo priložnost. Vsekakor, pri nas ne gre na to, ali bi kdo izpadel, ne bi izpadel, mi imamo svojo pot. Drugi klubi bojo lahko dali priložnost najšim igralcem, nobenega pritiska ni letos za izpada, kar pa seveda dvojezni meč. Ni dobro za ligo, ni dobro za slovensko košarko, da se tista vsaka liga se mora z nekaj igrati, ali za prvaka ali pa za ostanje. Kdo po vašem mnenju ukrojil vrh Lige Telemach? No, v bistvu, liga za osnovce, mislim, da bo prava, da bo močna. Prva favorita sta kot že lansko leto Olimpija.